Pričakujete in pa kakšne informacije imate o tako imenovanih domnevnih incidentih, ki naj bi se danes tukaj zgodili? Dobro jutro, pa sebe že povore. Res obžalujem, da ima naša politična konkurenca tudi za te volitve isti negativni program kot leta 2008, to je Patria. Namesto, da bi se pripravljali na težave, ki jih je potrebno reševati po 4. decembru, se očitno vse koncentrira na ta politični proces. Tisti, ki so dokazano dobili denar od Patrije, niso pred sodiščem. Tukaj pa smo nekateri zato, ker ne bi neugotovljenega dne, na neugotovljen način in na neznanem kraju oziroma neugotovljenem kraju sprejeli neko obljubo, kar je čisti absurd. Vi ves čas govorite o političnem procesu, dejstvo je, da se je dolgo čakalo na naslednjo obravnavo, zdaj je tu dva tedna pred volitvami. Je to ta predvolilni kontekst? Na sklep po zavrnitvi izločitve dokazov ni pritožbe na višje sodišče. Sodnica, ki vodi obravnavo, je pa to kljub temu zapisala v pravni poduk. Mi se seveda nismo pritožili, nekateri so se, pač vsak ki je pred sodišče ima pravico do svoje obrambe in odvetniki izbira. Mislim, da smo pritožili še enkrat podarjen, ker vemo, da te možnosti ni. Ampak na ta način je sodnica z napačnim pravnim podlogom pripeljala, oziroma dobila izgovor, no, da je razpisala obravnavo te pred volitvami, kar je ukrajinski model. Kako pravzaprav gledate gibanje na anketah? Koliko po vašem lahko zdaj ta zadeva dva tedna pred volitvami vpliva na razmerja moči? Ne vem, koliko lahko to vpliva na razmerje moči, lahko pa ima vsaj deloma iste posledice kot leta 2008. Ko se bomo nekaj dragocenih dni, ko bi morali razpravljati o problemih in o tem, kako jih bomo reševali, ukvarjamo s političnim procesom. Gospod Matoz, danes ste tu prvič tudi kot kandidat za poslanca stranke SDS. Del pravne stroke pravi, da gre pravzaprav za nek bizaren presedan, da prideta kandidat za prihodnega mandatarja in pravosodnega ministra skupaj na sodišče. No, jaz nisem kandidat za bodočega pravosodnega ministra, kandidiram pač na listi stranke SDS in seveda danes sem tukaj v vlogi zagovornika gospoda Janša. To nima nikakršne zveze s tem. Imate kakšne informacije o domnevnem incidentom, ki ne bi se tukaj zgodil, ki so zaokrožile že včeraj zvečer? Jaz nikakršnih informacij o tem. Bi pa isto upozoril kot je gospod Janša. Postopek se vleče ne zaradi obrambe, ampak zaradi napačnega pravnega pulka solucije. Hvala. Ali menite, da bo ta postopek kakorkoli vplival na izid volitev? No, vpliva v tem smislu, da se namesto o resnih problemih, ki so pred Slovenijo, slovenska javnost in tudi širna novinarska srednja ukvarja z montiranim političnim procesom. Podporo ljudi imate, ste še vedno trdno na prvem mestu, medtem ko je recimo ena afera gospoda Viranta že vrgla na tretje. Ne? Zdi se, da imamo kar nekaj afer zdaj v tej predvolilni kampanji, bom rekla. Torej, so afere in so afere, so dejstva in so obtožbe neugotovljenega dne na neugotovljen način in ljudje ne nasedajo več tega.
Najlepša hvala. Gospod Matos, kako kaže, da bo postopek, mogoče preuranjeno povedati, kako se bo končal, ampak kako gre za zdaj? Končal se bo za prostilno sobo, tukaj sploh ni dileme. Dejstvo je, da je danes sodnica pa že storila par kršitev, nekaj kršitev, tudi denarno kazen izrekla, zato ker sem želel upozoriti na kršitve, torej očitno se ji za postopkom zelo mudi. Ste optimistični? Seveda, vse so dejstva takšne. Pravosodni minister boste, če je verjeti anketam, roka roko mi je? Ne, o tem sploh ne razmišljam, sem že večkrat povedal. Najlepša. Hvala. Hvala.